Večina pacijentov, ki po lastni presoji ugotavlja nepravilen pristop k zdravljenju njihovih duševnih motenj, tarna predvsem nad neugodnimi stranskimi učinki predpisanih zdravil. Jaz so še me, tako, pač rečemo temu zdravljenje, zdravili z Haldol zdravilom, ki človeka spremeni v rastlino. Jaz sem prišel z bolnice dosti slabši, ko so me hospitalizirali. Priznam, da sem bila šokirana, kasneje, ko sem začela brati stranske učinke. Dejansko so mi antidepresivi, antipsihotiki povzročali še hujše stanje, kot pa sem ga imela v začetku, ko sem imela težave, depresivno obdobje. Ne? Predstojnik oddelka za psihiatrijo z neugodnimi stranskimi učinki načeloma soglaša. Želeni učinki so seveda odvisni od človeka samega, torej nekdo je lahko bolj občutljiv na neželene učinke kot drug. Vezani so pa seveda tudi na skupino zdravil in med vsemi zdravili, ki sem jih naštel, pa še kar nekaj je zraven, nimajo vsi enako motečih neželenih učinkov. Je pa dejstvo, ne, da se vsaka naslednja generacija zdravil, ki se prične v zdravljenju uporabljati, ima manj neželenih učinkov kot prejšnja zdravila. Idealnega zdravila brez neželenih učinkov pa žal nimamo. Pacienti opozarjajo tudi na premalo časa, ki si ga psihiater ob sprejemu vzame za človeka z duševnimi motnjami, kakor da ne bi želeli iskati izvora njihovih težav. Pogovorimo o pacijentih, ki pridejo k nam v ambulanto. Je treba tu zelo jasno opredeliti, da večino pregledov, ki jih oddelek za psihiatrijo naredi, dnevno ne vem, do 20 pacijentov, so pacijenti, ki so napoteni v urgentno psihiatrično ambulanto. V urgentni psihiatrični ambulanti se pacienti triažira, kar pomeni, da se pacienta pregleda in presodi, ali je potrebno zdravljenje in diagnostika v bolnišnici, ali pa je obravnavo naprej mogoče zagotoviti ambulantno. Plaz kritik zdravljenja na psihiatriji se usul tudi nad tako imenovano prisilno vezanje, ki ga Italija praktično ne pozna več oziroma se tam takšnih rigoroznih prijemov poslužujejo le poredko. Nisem se strinjal z postopki, ker ob sprejemu sem ugovarjal, da me zaprejo. Sled slabih izkušenj, ne? Nisem se pa fizično upiral. Torej, ugovarjal sem, nisem se pa fizično upiral. Takrat so me zvezali, nafilali s Haldolom, me imeli zvezanega več kot 24 ur, čeprav je po zakonu dovoljenih 4 ur, brez da bi nekdo bil v postelji. To ni metoda zdravljenja, to je varnostni oziroma ukrep, ki zaščiti pacienta, druge ali eventualno tudi osebje. Tudi ocenjevanje pacientovega stanja se izvršuje, ko je le ta pod vplivom zdravil. Nekajkrat trči s pripomočki, predmete nekoliko trdo odlaga na površino, manjše faze aktivnosti ne zaključi. Tako so me ocenile vse tri, ki so me opozovali med kuhanjem kave in postrežbe s keksi, pomivanje posode s pospravljanjem. Jaz pa sem bila pod veliko dozo zdravil, torej vsak normalen človek, če bi zaužil ta zdravila, bi se tresel. Zato pravim, da je to posmehovanje in norčevanje iz ljudi. In tukaj je tudi ena terapevtka napisala, Šprukova bo težko ohranila disciplinirano, se učila in ustrajala brez pomoči ali občasnega nadzora druge osebe. Torej od leta 2008 sem se sama postavila na noge, sem brez zdravil, od leta 2013 imam svoje podjetje. Njihov argument je v tem, da je doktrina zdravljenja takšna. Eden izmed očitkov pacientov psihiatrije je tudi to, da ni možnosti alternativnega zdravljenja s pomočjo psihoterapije in drugih oblik avtogenih treningov. Zakon o psihoterapiji in urejanje tega polja na področju, da bo psihoterapija lahko plačana iz sredstev zavarovalnice, je zastala nekje že kar nekaj let. In je to nekaj, kar bremeni paciente v Sloveniji, ki imajo težave na področju duševnega zdravja in bi jim določene psihoterapevtske modalitete preverjeno koristile. Ampak si jih enostavno ne morejo privoščiti. Kar se pa drugih alternativnih oblik zdravljenja tiče, tisto, kar lahko mi povemo z neko strokovno podporo, je, katera od alternativnih metod bi komu lahko koristila oziroma škodila. Seveda je zelo odvisno od tega, kakšne bolezenske težave nekdo ima.
Po besedah pacientov je prav sistem tisti, ki se v celoti zanaša zgolj na zdravila in ne nudi pacientom podpore pri reševanju težav, ki so jih prepeljale tako daleč, da so poiskali pomoč. Predvsem pa vsi, ki so sestavili odprto pismo, govorijo predvsem o tem, da se je njihovo duševno stanje izboljšalo šele takrat, ko so zapustili psihiatrično bolnišnico in prenehali z jemanjem predpisanih zdravil.